Včeraj je v Splošni bolnišnici Murska Sobota potekala novinarska konferenca, kjer je vodstvo bolnišnice predstavilo trenutno stanje, poslovanje v preteklem letu in načrte, ki se bodo začeli izvajati letos. Danes vam želimo predvsem povedati, da smo leto, ki je minulo, leto 2021, kljub negotovim razmeram, zahtevnim pogojem dela, preživeli dokaj dobro, da smo uspeli nekako zagotoviti vsaj tisto, kar smo v teh pogojih lahko tudi vsem našim prebivalcem, kar pomeni, da smo bili kos vsem zahtevam COVID situacije in pa po drugi strani, da smo pravzaprav kar primerljivi tudi z ostalimi manj obremenjenimi bolnišnicami, kar se tiče izvajanja ostale ne-COVID dejavnosti. Zdaj vseh uradnih podatkov še ni, ampak za enkrat lahko povemo samo to, da smo uspeli za hitrim prilagajanjem z sledenjem strokovnim usmeritvam, vsem dogovorom, tudi nekako izpeljati celotno dejavnost v naši bolnišnici. O tem seveda izpostavljamo, kar je bilo že večkrat rečeno, tudi naše razvojne načrte, kljub negotovi situaciji, kljub krizi zdravstveni, epidemiološki, socialni, kakorkoli imenovali, ostajamo razvojno naravnani in si prizadevamo kadrovsko krepiti našo bolnišnico in tudi infrastrukturno opremiti tako, da bomo tudi v prihodnje kos vsemu, kar nam bo čas zahteve prebivalstva, tudi prinesle. S ponosom ugotavljamo, da smo presegli številko 100 specialistov v naši bolnišnici, za koncem leta 108 zdravnikov specialistov, je dobra številka, ki kljub odhajanju določenega kadra, tudi težavah, ki so kar resne na posameznih področjih, vseeno zagotavlja eno obetavno prihodnost in nadaljevanje našega dela. Vsekakor moramo v tem izpostaviti, da sledimo strokovnim smernicam in sploh smernicam, ki so v naši družbi priporočljive, se uvajajo. To posebej izpostavljam tudi na podlagi svoje lastne izkušnje, ker se mi je pred dvema dnevoma tudi zaključila izolacija, ki sem jo tudi po okužbi z koronavirusom sam osebno moral prestati, na srečo po treh cepljenjih, tudi po poživitvenem odmerku, brez večjih težav, brez posledic. Bi pa verjetno stanje bilo povsem drugačno, če ne bi bil cepljen. Tako da, kakorkoli smo na različnih stališčih, da je v tem odnosu priporočila stroke je vredno upoštevati, je edino, kar nas zaščiti, da lahko gremo naprej nekako s pogumom, z vero, da bo človeštvo zmagalo in da bo naša bolnišnica tudi uspešna naprej v zagotavljanju vsega, kar naša regija potrebuje. Moji sodelavci bodo naprej predstavili posamezna področja, tako da hvala, da ste z nami in še naprej pričakujemo tudi tako dobro sodelovanje in skupno povezanost na tem pomembnem področju, kakor je zagotavljanje zdravja našim prebivalcem v naši regiji. Kot je povedal pomočnik direktorja za poslovne zadeve Marjan Maček, bo bolnišnica letos tudi v znamenju gradnje in širitve. Namreč, če ste šli tule mimo, vidite, da se je začela nadgradnja in adaptacija deliznega oddelka. Samo vrednost adaptacije znaša 3 milijone evrov. Ta projekt je sicer bil nekje po rokovnosti že star 3 leta, ampak končno smo le uspeli pridobiti in dobiti izvajalca. Malo smo imeli težave z razpisom. Dela je dobil remont iz Ljubljane. Sama dela, kot sem že povedal, so ocenjena na 3 milijone evrov. Od tega bo ministrstvo za zdravje primaknilo 2,7 milijona evrov in pa 220 tisoč evrov bolnišnica sama iz naslova preostanka zneska amortizacije. Pri adaptaciji dializnega oddelka se bo zadeva dogajala v dveh fazah, namreč nadzidava z cirka 400 kvadratnih metrov povečane površine se bo dogajala v prvem delu faze, potem se bo preostanek dializnega oddelka preselil v nadgradnjo in potem v drugi fazi sledi še adaptacija sedanjega dela, kjer se že dialize opravljajo. Vse z namenom, da noben dializni bolnik ne bo izgubil niti ene dialize oziroma, da bo suport za dializne bolnike potekal tako, kot da ne bi imeli adaptacije. Dializni oddelek bo seveda pridobil po adaptaciji bistveno boljše pogoje, kot jih ima danes in seveda sama adaptacija se izvaja po najnovejših standardih, ki jih zdravstvo premore. Končanje adaptacije predvidevamo v konec letošnjega leta in potem tudi predaja svojemu namenu v celoti, kjer seveda bo dializni oddelek potem iz 850 kvadratnih metrov povečal svoje površine na 1250 kvadratnih metrov.
Sami prostori za dialize se v stari obliki izvajajo na 22 kvadratnih metrih, seveda nova dializa bo namenila enemu dializnemu mestu skoraj 40 kvadratnih metrov. Drugi zelo pomemben projekt je in seveda razpis bo šel celo jutri oziroma najpozneje v ponedeljek, je negovalna bolnica, ki se bo delala na lokaciji stare ginekologije. Tudi ta se bo izvajala v dveh fazah, površina je 3400 kvadratnih metrov, od tega je 1400 kvadratnih metrov prizidka in pa preostanek adaptacija prostorov, kjer se trenutno nahaja še služba za vzdrževanje in pa covidni bolniki, ki jih bomo potem seveda tudi glede na sistem same adaptacije, ki se bo izvajal dvofazno, tako delali, da bo kljub temu en del še vedno v fazi za dejavnost, drugi del se bo pa adaptiral. Vrednost samega projekta je 9 milijonov evrov, od tega smo pridobili 5,9 milijona evrov sredstev iz kohezijskih skladov, tako imenovana REACT sredstva, potem 2 milijona je primaknila v Ministrstvo za zdravje iz tega posebnega proračuna, kamor odvajamo amortizacijo in pa 1,100,000 evrov so sredstva bolnišnice iz naslova ustvarjene amortizacije. Tudi ta projekt bo končan konec leta in bo predan svojemu namenu. Kaj bomo s tem pridobili? V okviru negovalne bolnišnice bomo pridobili najnovejše prostore, ki bodo namenjeni po bolnišničnemu zdravljenju, negi in pa paliativi. Namreč vemo, da po končanem zdravljenju nekateri bolniki še niso sposobni iti v domačo nego, zato povečujemo kapacitete iz 48 na 72 postelj, kar je zelo velika pridobitev za naše okolje, namreč vedno več je starejših onemoglih bolnikov, ki bodo seveda tu pri nas potem na negovalnem oddelku v sodobnejši prostori deležni kvalitetnejšega zdravljenja. In pa tretji projekt, ki se bo pa objavil na portalu v naslednjem mesecu, je pa adaptacija kletnih prostorov internega oddelka. V bolnišnici imajo trenutno zapolnjene vse kapacitete. Tako je na današnji dan v bolnišnici 339 bolnikov, od tega 24 bolnikov z COVID-19 in dodatnih 9 bolnikov na intenzivni terapiji z COVID-19. Žal so številke precepljenosti nizke, samo 20% od teh je cepljenih, preostali so necepljeni. Če lahko na tem mestu povem tudi in se nekako tudi pohvalim z našimi številkami precepljenosti in sicer v tem trenutku imamo 85% pogoj PC, preboleli, cepljeni. Tako da kljub temu pa nam žal naši sodelavci še zbolevajo in so na karanteni. Od vseh zaposlenih je 20 takih, ki imajo COVID in so v karanteni. Skupno število tistih, ki pa imajo bolniške in trajne bolniške je 84, in porodniških 44, kar je skupno zelo velika številka, ki nam manjka. Predvsem je to kader v negi. Če nekako povzamem, leto 2021 je seveda bilo burno. Imeli smo dva velika vrhova covidnih pacijentov in sicer v januarju 2021, ko smo zdravili največ 140 bolnikov. In zdaj v decembru, ko pa smo, je največja številka bila okrog 100 bolnikov dnevno. Skupno bi lahko rekla, da smo vseeno zdržali, da smo vse bolnike, ki so našo nujno pomoč potrebovali, obravnavali in so jo dobili. Ampak seveda zataknilo se je pa pri čakalnih dobah za tiste, ki so čakali na preglede z napotnico hitro in redno. Pri teh se nam je zelo povečalo število dni čakajočih in tudi število pacientov, ki na te preiskave čakajo. Namreč največ je predvsem vidimo povečanje pri gastroenterologiji,
pri gastroenterologiji, kardiologiji in nefrologiji se strani internističnih strok. V operativnih strokah smo najdaljšo dobo, čakalno dobo zabeležili na ortopediji. Seveda, kakšni so naši pogledi v prihodnost, naslednje leto? Seveda, kot je že direktor rekel, splošno prilagajanje, stalno prilagajanje COVID-u, ki ga v tem trenutku, v tem valu praktično res že do dobra obvladujemo in se prilagajamo s povečanjem številom postelj za COVID-ne in tudi za preostale bolnike. Ampak naša največja prioriteta za leto 2022 so prav čakalne dobe. Kajti vemo, da ti bolniki praktično že dve leti čakajo na naš pregled, na našo obravnavo in v tem času se že dosti stvari je zatečenih bolezni v končnem stadiju, ki jih ni mogoče več rešiti. Tako da za 2022 poleg čakalnih dob, ki jih bomo tako preko nacionalnega razpisa za čakalne dobe, kakor tudi sami smo že naredili načrt, kako bomo to skrajšali, namreč dodatno bomo delali v popoldanskem času in ob koncih tedna. Obenem pa seveda, kot sem rekla, se bomo prijavili še na razpis. To pa ni edino, kar moramo narediti. Predvsem se moramo posvetiti tudi kakovosti, kajti nehote, glede na to, da smo res se borili z covidno situacijo, je vsaj kontrola pri kakovosti rahlo popustila. Tega se zavedamo in na kakovosti bomo v naslednjem letu morali narediti več in tudi bomo. Seveda pa je potrebno tudi izboljšati odnose in organizacijsko klimo, ki je zaradi zelo velike obremenitve kadrov na vseh nivojih, od zdravnikov, medicinskih sester, pa tudi drugih dejavnosti, ki so prav tako obremenjene in jih večkrat pozabimo omeniti, so odnosi se skrhali in postali slabši, tudi na tem bomo delali. Tako da si prizadevamo, da bomo v letu 2022 absolutno povečali število operacij, namreč moram vam povedati, da v tem trenutku delamo z 50-odstotno močjo, kar pomeni polovica operativnega programa je odpovedanega. Ampak to vsled tega, da vemo, ker prihaja omikron v Pomurje še z zamikom in naš vrh bo kasnejši kot sicer v centru Slovenije in ne bi želeli, da se zgodi to, da bomo bolnike okužili v bolnišnici, poleg tega pa tudi kadra nimamo, ker prav tako zboleva. Tako da, kakor hitro bodo se razmere izboljšale, bomo ponovno pričeli z 100-odstotno operativo in nadoknadili tisto, kar smo zamudili pri bolnikih, ki nas čakajo že praktično dve leti. Primerov koronavirusne različice omikron v bolnišnici sicer še niso potrdili, čeprav naj bi tudi v Pomurju že prevladovala z okoli 80%. Delež omikrona pa je v Pomurju nižji kot drugod po Sloveniji.